Z občino Ruše in Fundacijo za šport smo priredili jesenski dan športa, na katerem poteka predstavitev bajkpola in sama igra, funkcionalna telovadba s športnim centrom Nitro, šola skejtanja in rolkanja z Luko Penom, potem košarkarski turnir selekcije U12 med KK Ruše, KK Lorenc na Pohorju in KK Maribor Mladi. Poteka tudi nagradna igra z Dekatlonom, priredili so otroške animacije, imamo napihljivo igralo, Nelis food truck, za glasbo pa skrbi DJ Kobra. Kot zanimivost pa smo k sodelovanju povabili tudi društvo Reps, da nam predstavijo reševalne pse. Naše osnovno področje je šolanje psov oziroma v reševalne namene, se pravi iskanje pogrešenih oseb. Tako v naravi kot v ruševinah, celo iz vode imamo določeno našo članico, ki ima izpit. Načeloma tudi iz plazov, s tem, da pač Štajerska ni ravno plazovito področje v Sloveniji. Tako da v glavnem smo fokusirani na šolanje psov za iskanje pogrešenih oseb, kot sem že rekel, v naravi in iz ruševin. Obstaja seveda tudi nova disciplina iskanja pogrešenih oseb v urbanih okoljih. Tudi zato smo enega kuška že šolali in bodoče, ko bomo imeli znova mlajšo generacijo, bomo tudi v tem smislu nekaj počeli. V jesenskem dnevu športa smo organizirali košarkarski turnir, ki so se ga udeležile 3 ekipe, Ruše, Maribor in Lorenc na Pohorju. Na koncu smo osvojili 2. mesto, turnir smo organizirali za najmlajše selekcije, zato da čim bolj spodbujamo mlade k košarki in želimo še pridobiti kakšnega novega člana. 3, 4, Ruše! Na jesenskem dnevu športa v Rušah se tudi predstavlja Bike Polo Maribor klub. To je klub, v katerem igramo šport, ki se imenuje Hardcore Bike Polo. Ta šport je zelo neznan v Sloveniji in ga tudi zelo malo igralcev igra. Kljub temu, da je zelo prijazen do novincev in do kot študentov, kot starejših in tudi mlajših. Za ta šport potrebuješ kolo, palico, čelado, kolesarsko. Palico se da narediti iz smučarske palice in cevi ali pa se da tudi sposoditi pri našem klube. Kolo potrebuješ in potem motivacijo, da začneš kolesariti na zaprtem igrišče. Smo Nitro športni center, danes smo se predstavili na jesenskem dnevu športa kot funkcionalna vadba in s tem smo probali približati to na ta način vadbe oziroma naš način vadbe vsakemu posamezniku, da je to za vsakega, da lahko to vsak testira, da se lahko pozabava, da se lahko podruži. Poleg tega smo tudi naredili nagradno igro, tako da bo vsak posameznik, ki je sodeloval, dobil tudi 3-mesečno nagradno nagrado oziroma 3-mesečno karto pri nas. Tudi danes je v naši občini zelo veselo, že cel dan pestro dogajanje, tako zjutraj v športnem parku Ruše, ko smo imeli in predstavljali športe na jesenskem dnevu športa, danes pa, kot vidite, ljubiteljska kultura, kasneje ribič Pepe in Čuki. Vse to se dogaja v sklopu tedna otroka, dneva starostnikov in seveda meseca oktobra na Ruše Oktoberfestu. Majolka, majolka, majol, majol, majolčica, majolka, majolka. Danes smo tukaj kot Bežena, mešani pevski zbor. Pridemo v Ruše, radi se družimo, radi pojamo. Danes pa se veselimo v tem lepem vremenu, v tem oktobrskem mesecu in bomo tudi predstavili 2 pesmi, pesem Jeseni in Majolka bod pozdravljena. Iz Ruše obkojencev Ruše danes tukaj nastopajo 3 skupine, 3 sekcije, tako da se pri nas v bistvu kar nekaj dogaja. To so nikoli ni prepozno. Mešani pevski zbor in pa frajtone Ruške, ki jih vse pa v bistvu Rušani vse dobro poznamo. Vabimo pa, da se priključijo kdorkoli in karkoli od tega počel, da pride k nam in se nam vključi. Pevski zbor absolutno rabi pevce, tako da, to je to. Okrog sveta, pa skrivnosti droge pozna, pa.
pa kdaj nagaja, mi se kakke diri, otroci brz pomagamo. Ribič Pepe, poslušajte, to je pa skrivnost, je najslabši ribič na svetu. Jaz še nikoli nisem jel nobene ribe. Jaz na mesto, da bi lovil ribe, jih raje rišem. In ko se praznih rok in praznih mrež vrnem iz ribolova, si delat zapojem kakšno veselo pesmico, ki mi je spravil dobro voljo. In seveda, skupaj z mano je zapojem, zaplešajo tudi otroci. Ruška sobota, ki je bil prvotni plan te prireditve, se je takrat izjalovila, zato pa smo zdaj tukaj na tem ruškem Oktoberfestu. Ja, v Rušah, Reščuki nismo bili že kar nekaj časa, se mi zdi na 5 let, tako da je tako, kakor bi bili skoraj prvič, da bi rekel, da imamo kakšno ful tremo, ne, ko mi pa že čakamo, da bo ura 8, da se res postavimo na oder pa zašpilamo te naše uspešnice, ki verjamem, da jih tele v Rušah vsi dobro poznajo. Nite druge rapuče, zmano štiri, ko bi lepo glej, na sneg, ko bi učke oči, vrna pisao.